Pozdravljena družba Pasja. Mi smo danes, včeraj smo bili v Nici, v Franciji, danes smo pa v Montpellierju. In žabe pozdravlja. Žabe pozdravlja. Živja, kaj je, kaj je. Ona gre kar noter. Smo pa velem divjem parku, kjer je 20 stopinj. Jaz imam plašč gor, mi je super vroče. Pa za ne 15 cm sem se ostrigla, kar mislim, da je bil čas. Liča, a ti je v redu? A ti je v redu? A ti je v redu? Moje maje pridne žabe. Tako ledneno sobo imamo pa mi tukaj noter. Imamo pospravljeno, vse je pospravljeno, tako ko bi prišel res na en dober volen kauč, a ne? A ne, takole je. Nekaj smo se pregnali, cesta zapuščena je bila in one dva najbolj uživa, kadar je tako, ne? Pa tukaj zadi, tam smo šli mi eni hiš, zadi je pa eno veliko posušeno polje. In ta malo dva sta se zdaj že toliko naučila, ne, da na takih, da se masa na takih poljih najlepš, ker je velik zakopat, pa vem, če se bo tole glih bilo, ker je sonce ful močno. Takole, ful trave, pa vse kuško ni tako važno, koliko je zelenja, pa koliko je glavno, da je velik, a ne, vonjav, a ne, Filip? Pa da lahko divjata, kokrva je volja, pa da ni treba imeti štrikov gar, ker štriki omejujejo. Tako kot maske, a ne? Ti, nagobčniki. Ja. To je vse social construct, v katerega smo padli kot taki glupani. No, mi glupani nismo, a ne, žabe? Pozdravljamo se. Zdaj gremo pa od center Montpellierja v park Edith Piaf. Vsem lep pozdrav, Bog z vami. Lepo sem, v Italiji sem govorila Dio ti benedica. Tako se italijansko reče Bog z vami, oziroma bless you. Zdaj se moram še pa francosko naučiti, pa ob naslednjem snidanju dobite pozdrav v francoščini v God bless you. Bog z vami, lep pozdrav.